Jaz bi vas kar lepo pozdravil v imenu ekipe. Z leve strani prvi Goran Živec, ki je bil inicijator in glavni krivec, da se je to znamenito delo prevedlo. Drugi je Miha Mlinar, ki je strokovno pregledoval besedilo in ga dodatno potem še nekako olepšal. In seveda je tudi veliko pripomogel, ker smo imeli najprej smolo in nismo mogli dobiti prave agencije za prevod, no in potem smo se odločili, da bo to prevajal arheolog, magister Radovan Cunja. On se je izkazal kot zelo primeren, bil je zelo natančen in smo imeli seveda hkrati tudi smolo, bil je bolehen in je potem nenadoma umrl. Njegovo delo, kar je pa zelo presenetljivo, je pa potem dokončal njegov oče, ki je to besedilo, kako bi se rekel, polepšal, polakiral, ne. Seveda sva tudi kot urednika z Nadjo Adam sva to besedilo tudi premetavala gor in dol in sem in tja in sploh pri opombah. To pa je tudi svoje naredila oblikovalka, da je izvod knjige lep, privlačen in koliko toliko zanimiv, ne? Da mal potegne vase, se bo tudi sama povedala, tudi dr. Josip Korošec kot eden izmed avtor besedil je prispeval k zelo izjemno lepim ponazoritvam, ne? Rastlinja, ker mi moramo vedeti, da je bil Markeziti, poleg tega, da je bil arheolog, paleolog, je bil tudi botanik in je bil 2 desetletja direktor Botaničnega muzeja v Trstu in 45 let, no, pardon, upravnik Prirodoslovnega muzeja v Trstu. Se pravi, da je iz medicine porodničarja se je potem usmeril čisto v druge stvari, ki so ga še bolj zanimale kot medicina. Jaz bi sam še to omenil, da s Parkom vojaške zgodovine zelo dobro sodelujemo že več let. Najprej smo imeli 24. maja 2017 tudi posvetovanje o gradiščih v zahodni in osrednji Sloveniji. Potem rezultat tega posvetovanja je bilo leto 2018, ki je potem Krasen Kras izdal zbornik o gradiščih. Goran ga ima tudi, ne? In to nas je potem, ker je bil lep odziv, tudi spodbudilo, da smo se lotili tega znamenitega dela. O tem pa bo povedal več Goran, izvoli, Goran Živec. Jaz lažje govorim, če stojim. Jaz vam bom povedal, jaz nisem znanstvenik, jaz sem ekonomist po poklicu, nisem zgodovinar, nisem arheolog, delam vse nekaj drugega. In bom moj današnji prispevek začel od konca proti začetku. Se pravi, od tega, kar je danes, do tega, kar smo naredili v tej knjigi in prej. Konec je, oziroma današnje stanje je tako, na osnovi vsega dela, ki smo ga naredili v preteklosti, to delo trenutno delamo skozi podjetje, ki se kliče Krasen Kras, v preteklosti je to bil zavod, vendar smo ga mogli zaradi turističnih bonov preoblikovati podjetje, ker če ne zavod, nismo mogli dobiti bonov. Ampak to je drugi detajl. V glavnem, zaradi vsega tega dela, ki smo ga naredili v preteklosti, smo se uspeli uvrstiti kot ena od nosilnih vsebin v program Nova Gorica Gorica, Evropska prestolnica kulture 2025. Gradišča so eden od pomembnih gradnikov teh dogodkov, ki se bodo dogajali v Gorici in v Novi Gorici in na širšem območju. To nam je pa uspelo zaradi tega, ker sem jaz na osnovi vsega tega dela, ki smo ga do zdaj naredili, uspel argumentirano predstaviti eno tezo in sicer, da so naši kraji, se pravi tukaj, kjer smo zdaj, Notranjska, Kras, Primorska, Posočje, 4000 let od tega bili kulturno srce Evrope.
Spravi, veste, takrat, 4000 let od tega, kultura ni bila poezija ali pa likovna umetnost. Kulturo moramo pojmovati širše. Kultura je takrat bila znanje poljedelstva, znanje metalurgije in naši kraji so v enem določenem obdobju razvoja Evrope bili jedro človeške kulture v Evropi. Po umiku ledu, po zadnji ledeni dobi, ko je človeštvo počasi poseljevalo spet evropski kontinent, 4000 let, 5000 let, veste, najstarejše kolo na svetu, ne, 4000 let približno od tega so se začela pojavljati najstarejša gradišča. Takrat smo tukaj imeli eno kulturo, ki je seveda povezovala širši geografski prostor, vendar takrat je tukaj bilo srce evropske kulture, takrat je seveda bila drugačna kot današnja, ampak na osnovi tega, da je takrat bila tukaj ena kultura, ki je povezovala preko mej, smo uspeli tematiko gradišč uvrstiti kot eno od tem v Evropsko prestolnico kulture. Tako da jaz vam že zdaj vnaprej napovedujem, da bo na to temo v naslednjih 3-4 letih precej dogodkov, nam so dodelili tudi znaten proračun iz naslova Evropske prestolnice kulture, zato da bomo te dogodke lahko delali. Cilj pa je, da bomo kot rezultat Evropske prestolnice kulture tam na Krasu, blizu Komna, ustanovili arheološki park na področju gradišča Debela griža in po možnosti en razstavni prostor v njegovi bližini, ki naj bi postal potem eno jedro nadaljnega razvoja te tematike, kar je neskončna. Zdaj, vam povem še en del zgodbe in potem bom jaz prepustil stvar strokovnjakom. Zakaj smo sploh šli to knjigo prevajati? No, jaz sem rekel, jaz sem ekonomist, pa še nisem študiral v Sloveniji, sem študiral v Italiji, v Trstu. In potem, ko sem končal univerzo, sem študiral po diplomski študij in po diplomskem študiju sem se zaposlil, oziroma so mi dali službo in sem vzel službo v Trstu. In v Trstu je podjetje, pri katerem sem dobil prvo zaposlitev, in bilo na naslovu ulica Carlo Marchesetti številka 1. Ne? In jaz takrat nisem vedel, kdo je Carlo Marchesetti, jaz sem bil star 27 let, govorimo leta 2000. In sem bil mlad in nisem bil neumen, sem bil napihnjen, veste, tako kot je ponovadi mladina. Ne? Jaz sem sebe imel za cvet izobraževalnega sistema par excellence reče, se pravi, odličen v osnovni šoli, gimnazija, faks, podiplomski študij, ni da ni, vse, kar sem se lotil, vse šole, vse sem naredil. In potem pridem en dan in grem pogledat na internet, kdo je bil Carlo Di Marchesetti. In pogledam in najdem pač, da človek je bil direktor, upravnik naravoslovnega, prirodoslovnega muzeja v Trstu. In seveda internet že takrat je imel polno informacij in vidim, da je 1903. leta ta človek izdal eno knjigo in je izdal knjigo o gradiščih, ne, v tržaški pokrajini v Istri, sicer v italijanščini, ampak že takrat je bilo možno, da se to knjigo dalo naročiti po natis digitalni, po skeniranega originala. Ne. In jaz sem dobil v roke, plačal, ne vem, 30 dolarjev in iz Amerike so mi poslali fotokopijo knjige njegovega originala, ki sicer je v Washingtonski knjižnici, ne, v Library of Congress v Ameriki. Ne. In jaz sem to knjigo prebral in mene je šok. Mene je takrat užgal, jaz sem povedal, vse, kar se je dal narediti, šol sem naredil. In potem dobim v roke eno knjigo, ki mi pove, ki je bila izdana 100 let prej, kot sem jo jaz dobil v roke, in ta knjiga meni pove, da zdraven vasi, kjer sem jaz cel cajt živ, spravi 27 let sem živel v Gorjanskem prikomnu, je neki, ne, eno gradišče, ki nisem vedel, kaj to je,
in da so tam živeli ljudje in da so ti ljudje se, da so bili tukaj mnogo prej, kot so prišli Rimljani, in jaz nisem imel pojma od tega. Ma jaz sem cel cajt tam živo in dobim eno 100 let staro knjigo in ta knjiga meni pravi, vedi ti, pojma nimaš. Ne? In jaz sem potem začel brati vse živo možno, a še to vam moram povedati. Ta knjiga v originalu je napisana, tudi v tem je izredno dobra v italijanščini, ampak je napisana v en takem poljudnem jeziku, zelo tekočem. Zelo, bom rekel, romanticistično je napisana in v tem je ena njena velika kvaliteta. In sicer, če jo bere eden, ki nima nobenega pojma o zgodovini, jo bo lahko prebral. Če jo bere eden, ki je zgodovinar, bo iz nje lahko dobil sicer en drugi nivo informacij, ampak jo bo bral in še vedno bo tudi za njega primerna. Se pravi, gre za en relativno znanstveni tekst, ki je danes v veliko točkah sicer presežen zaradi novih raziskav, vendar je kvaliteten tudi zato, ker je napisan tako, da ni to nek suhoparen znanstveni tekst, ampak je nekaj, kar se da čitati. No, kadar sem jaz se pol odločil, ko smo se odločili, da bomo to knjigo prevedli v slovenščino, ta knjiga ni bila prevedena nikoli v slovenščino, čeprav tudi pri vseh slovenskih znanstvenikih, ki se ukvarjajo s prazgodovino, je eden temeljnih tekstov. Mimo te knjige se ne da iti. Ne? No, in jaz sem rekel, ko jo prevedemo, jaz hočem, da je ta knjiga tudi v slovenščino prevedena na tak način, da ne bomo samo prevedli besedo za besedo, ampak da jo bomo prevedli tako, da se bo to knjigo dalo prebrati tudi se strani moje mame, ki ni zgodovinarka, ali pa nekoga, ki ni zgodovinar, se pravi, ki ni strokovnjak, arheolog, ampak z namenom, tako kot je bil tudi original napisan, da se čim širša javnost ozavesti o tem, kaj sploh imamo okoli nas. Zato, ker jaz vam povem, jaz nisem imel pojma, ma skoraj nihče ne ve, kaj so ta gradišča bila, ampak da vam rečem še več, skoraj nihče se ne zaveda pomembnosti te kulture, ki je tukaj obstajala 4000 let od tega. No, tako da, ko smo jo prevedli, jaz mislim, pač, ko je bil en splet okoliščin, v glavnem na koncu, jaz mislim, da je tudi prevod uspel tudi v tem smislu. Se zelo lepo bere, po mojem, jaz sem itak deformiran. Mene, če boste vprašali, mene je ta knjiga čudovita, ma lahko vem ne bo, ampak jaz vam predlagam vse let, da jo vzameste v roke. Tako da, nič, jaz ne bi več zgubljal časa, bom predal besedo nazaj Dejanu. Seveda sem na razpolago pole še za kakšna vaša vprašanja, komentarje, karkoli. Še to, da ne boste mislili, da je o teh gradiščih vse najdeno. Ker mi govorim jaz, pa eni moj prijatelj iz enega društva, ki se kliče Limes, ki se ukvarja tudi z eno prazgodovino teh naših krajev, s pomočjo LIDAR tehnologije, LIDAR tehnologija je tudi v tej knjigi opisana, se pravi, to je ena tehnika, ko se slika zemljo z zraka z letalom, z enimi posebnimi fotoaparati in potem se z računalnikom olupi stran zelenjavo. Se pravi, da dobimo samo zemljo, ne? Samo teren. No, s pomočjo tega liderja sem najprej jaz na zemljevidu identificiral in prejšnji teden smo na terenu šli preveriti in smo odkrili dve nedokumentirani gradišči na Krasu. Se pravi, še so, ne, veste, tukaj profesor Laharnar ve, so in se še najdejo, se pravi, ne vemo, koliko jih je, povsod so. Tako da, jaz upam, da sem vam s temi mojimi besedami predal malo tega mojega entuzijazma, ki me od leta 2000 naprej žene v tej smeri, povsem ljubiteljsko. Seveda, to pomeni tudi, da vse, kar smo naredili, je šlo z mojega žepa. Mi nismo nikoli dobili nič od novega. Tako da, čisto ljubiteljsko upam, da prenesem tudi na vas tega, malo tega navdušenja. Mene so gradišča začarala, upam, da me bojo čarala še dolgo časa. Hvala lepa.
Torej, da nadaljujem. Povedal bi, ne, debela griža, če boste kje blizu, jo idite zdaj pogledati po zimi, ker ni listja in so suhi zidovi res lepi. Čeprav so posuti, so stari več kot 3000 let, ne, in seveda bo treba še dost preiskati. Je pa tudi res, da imamo enega pridnega sodelavca, ki že 7. leto čisti, dobesedno odstranjuje škodljivo vegetacijo in to na način, da ne poškoduje zidevo, kar je tudi zavod je dal smernice in seveda tu in tam imamo potem tudi razne pomočnice, štirinozne koze in to, ki pač pol čez pomlad, na poletje, v jesen, vzdržuje določeno stanje. Sam za takšno gradišče, ki ima okoli 5 hektarov, potrebujemo človeka stalno prisotnega. Stalno, da se obstoječe stanje zdržuje. Zdaj pa dovolite, da dam... Ne, zdaj bom pa dami dal prednost, ne. Ja, Ana Havlina je zelo lepo celostno oblikovala knjigo. Se pravi, da pri svojem delu je bila temeljita in je potem unesla tudi določene izboljšave. Večjo preglednost, direktni podpisi pod risbami gradišč, pod zelo lepimi predmeti so tudi pod napisi, takoj prisotni, tako da je knjiga čim bolj prijazna in da je hkrati čim bolj te potegne vase. Sam prevod je pa tudi zanimiv potem, da je potem označila originalne strani prevoda. Kdo hoče pač gledati in italijanski ne, napisan del in slovenski, potem ni ima potem dejansko originalne strani prevedenega besedila označeno. Poleg tega, če ste pogledali opombe, to je seveda knjiga večslojna in opombe so tudi lepo predstavljene, ker mi lahko beremo besedilo kot tako prosto, ali pa z opombami, ki dajo potem en drug nivo dodatno, se lahko ljudje poglabljajo. Zdaj bi pa kar predal besedo Ani, izvoli. A se mogoče slišimo tako? Vse? Pa, če lahko pokasneš, Dejan. Jaz sem Ana Havlina, oblikovalka pri tem projektu. Z Goranom Živcem sva začela sodelovati že pri tem zborniku omenjenem gradišča v zahodnji in osrednji Sloveniji, ki se fokusira na debelo grižo in je kot ta zbornik pritegnil zraven še druge strokovnjake, arheologe, ki se ukvarjajo s prazgodovino in gradišči, in so se dotikali raznih svojih območij od Posočja do Notranjske in obale in tako naprej. In že tukaj smo začrtali veliko, no, eno tako izčrpno sodelovanje, ki se je pa nadaljevalo potem pri tej knjigi. In zdaj za ta večer sem si predstavljala, da vas popeljam skozi slikovno gradivo te knjige, da vam malo več povem o kakšno gradivo nam je bilo dostopno, kjer ga smo zbrali, od kje je prišlo, ker sama knjiga, original, je v njej so, kar je slikovnega gradiva, so samo risbe, gradišč iz tistega časa, pa risbe najd iz tistih gradišč. Mi smo pa par stvari dodali. Zaradi tega en razlog je ta, ker je nekaj uvodnih poglavij, ki je rabilo slikovno gradivo, in drugo, ker je šla tehnologija danes že tako zelo naprej, da se na to temo da še kaj drugega povedati. No? Vse je pa ločeno, jasno ločeno, tako da se ni nikakor posegalo v Markezetijevo besedilo.
Mogoče ni odveč, če za začetek povem, kako je knjiga razdeljena, to bi vzamem besedo tukaj uredniku, no? Ampak bom kar jaz to povedala, da si ne skačemo v besedo, se pravi, kot nek predovod imata urednika Nadja in Dejan, potem ima Goran Živec eno uvodno poglavje, zakaj Markeziti, kako je do tega prišlo, kakšni so plani, to je bilo let, se pravi dve do tri leti nazaj, zdaj so načrti že zelo bolj dozoreli in so drugi. Pritegnili so uredniki velik del stroke, tudi tukaj zraven, med drugim Peter Turk, Jošt Hobič in dr. Josip Korošec. Z vsak svojimi poglavji. Prvi segment likovne podobe so fotografije iz Tržaškega muzeja, ki so nastale ob topografiji dr. Markezetija na terenu. Se pravi, dr. Markezeti je hodil po terenu, ki ga je obdeloval svojo ekipo, to so bili risarji in tudi fotografi in mnoge lokacije so tudi fotografirali, fotografije hranijo v Tržaškem muzeju, mi smo jih naknadno obdelali, zdaj vam pa tele slike so pa čisto originalne, še neobdelane, tako kot so pridobljene iz muzeja. In vsako od teh gradišč ima, se ve, kjero je, zdaj jaz jih ne razpoznam, če mi mogoče kdo od arheologov pomaga, tole je sigurno Ajdovščina. Nasirec mogoče. V glavnem, del teh gradišč smo uporabili, nekatera pa ne, ker sem morda za nekatera niti ni vedelo, odkot so. Kot sem že povedala, so v knjigi v Markezetovem originalu uporabljene risbe, se pravi, arheologi so zrisali predmete in table, naredili en izbor, ker meni osebno se zdi to še posebej pomembno, ker ko govorimo o tej knjigi prazgodovinskih gradišč, velikrat ljudje pomislijo, da gre za neko topografijo in kratek opis gradišč. Markezeti se je pa zelo spuščal tudi v neke domneve ali pa svoje prepričanje opisuje, kakšno naj bi življenje takrat bilo, s katerimi vremenskimi problemi so se soočali, kakšno hišno opremo so uporabljali, katere živali so srečevali in kako so uporabljali njihove ostanke. Veliko govori tudi o rastlinstvu, o rastju, o geologiji. Se pravi, mnogo od teh stvari vidimo tudi na arheoloških risbah, še več pa v samem tekstu. Mogoče ste bili v uvodu premalo ste poudarali na to, kako bogat jezik, za kako bogat jezik gre in kako je to pravzaprav nek učbenik o življenju v prazgodovini. Če gremo dalje s slikovnim gradivom, pridemo do izrisov gradišč, samih gradišč, ki so seveda izrisana v merilih. Vsako gradišče načeloma ima tloris in prerez ali pa vsaj pogled. Če vam tukaj preberem lih nekaj za vzorec, Katinara, številka ena je Katinara, dvojka je Globojnar, Griža pri Kontovelu, štiri Sveti Primož pri Križu, pet Nasirec, veliko gradišče nad Gročano in tako dalje. Teh gradišč je, Dejan, 88. Je zrisanih. Je zrisanih, ki so kukaj toliko hrane nabrali. Ja, med 118. Ja, že dal časa živim v Posočju in v Posočju smo bili veseli, ko smo videli, da je risar podpisan na teh tablah, pod slikami gradišče Ivan Cencič, zaradi česar pač se ve, da skoraj zagotovo prihaja iz Breginskega kota in smo nekako ponosni na to, da imamo iz naših vrst enega tako sposobnega risarja na začetku 20. stoletja. Kot dodatek omenila sem, da smo dali nekaj novih dodatkov tudi zraven in sicer gre za vsa ta gradišča imajo potem tudi svoje novejše verzije v lidarski obdelavi, v lidarski tehniki. Se pravi, ko boste knjigo odpirali, primerjali mogoče neko lokacijo s to risbo. Veliko od teh lokacij danes ne obstaja več, morda jih je
porušila avtocesta, neko naselje. Prva vojna, veliko. Ja, dober dobske krat. Ja. Tukaj vidite, kako, s kakšno pozornostjo so izrisani in teren, potem prvo obzidje, drugo obzidje, dostopi, na nekaterih risbah tudi objekti, pokopališče, utrdba. Naslednji segment likovnega gradiva pa je nastal izpod rok dr. Josipa Korošca. Josip Korošec je eden izmed vodilnih konzervatorjev, mislim, da ga tudi v tem muzeju kar dobro poznate. To so gospodje že nad 80 let, se pravi njegova zlata doba je bila v Jugoslaviji in takrat, ko so naši konzervatorji praktično cel Mediteran obravnavali. Njegovo znanje torej ni fokusirano samo na Slovenijo, ampak na Jugoslavijo, tja do Turčije, tudi do Egipta in še danes deluje kakor zelo dober govornik, vodič, predavatelj občasno. Na vseh svojih potovanjih in raziskovanjih tudi on vestno skicira in je tudi sam doprinesel kar precej ilustracij ob svojem članku. Dotika se pa tematsko, pa se dotika kamna in sicer od čistih prvih prvobitnih uporab kamna, kakor nek nagrobnik ali pa neka statua na pokopališču in potem do prvih infrastrukturnih projektov ali pa arhitektur in tudi gradišč. Poleg tega boste videli, da raziskuje kamen, kako ga, točno na tej sliki so ga zanimala obzidja določenih nekropol ali pa akropol, gradišč kot naseli. Tukaj pa že gradnja kamna, gradnja neke, lahko rečemo v tem primeru griže. No? S tem, da jaz bi rekla, da tukaj ne gre za končno skico, ker manjka tukaj neka konstrukcijska podlaga, kako je griža, se pravi obod kamniti, ki omejuje gradišče zgrajeno, ampak ta skica je tukaj za primer kot študija. Tukaj pa že vidimo levo, mislim, notranje lice, zunanje lice, vrh zidu, kako se zaključ. V glavnem Korošec v svojem tekstu govori ravno o tem, o uporabi kamna, trajanju kamnitih zgrad, uporabi na različne načine. Tukaj vidimo neko terasiranje, kao, pot, spet oporni zid za terase. In tu, kako se spet okoli neke mlake začne parcelirati tudi bodi si obdelovana zemlja ali pa v večjih naseljih celice naselbinske. Torej, to, vse tele skice so zajete v članku dr. Josipa Korošca. Naslednji segment pa je spet eno poglavje zase, eno zelo bogato poglavje zase in sicer to je ta Markezetijeva karta gradišč Trsta in Julijske krajine, pri čemer pa se on ne omeji res samo na Trst in Julijsko krajino, ampak obdela prostor od Bovca do Suska, kar se po mojo vsem nam zdi tukaj v tem prostoru simpatično, saj tudi še danes gledamo na ta prostor kot en naš prostor. Ne? Vsak od nas se zelo rad spremeni gor do severa območja našega, do Bovca in hkrati je ta kvarner še zelo tudi del našega prostora. Ni odveč reči, da je to tudi velik del tega območja slovenski etnični prostor, danes seveda ne več toliko. Zanimivo je, da ker je bila karta narejena pred prvo svetovno vojno, da je marsikatera stvar ne poteka v naravi več danes, tako kot je bilo takrat, naprimer Čepičko jezero je sigurno drugač želi. Če je sušeno. In če pogledamo, gostota gradišč je v Istri seveda največja in tukaj od Trsta proti jugu. Če pa gledamo Pivko, so pa od Pivke do Bistrice so tale gradišča. Najbolj
obdelana je, se pravi od svetega Petra do preko Knežaka, svetega Akaca, cel je bil eno gradišče in pa sveta Katarina potem na drupo. So to karto je bilo treba natančno prevesti, za kar se Nadi, Adam, tukaj zahvaljujemo, pa Dejanu. Se pravi, od gradišča do gradišča je bilo treba preverjati iz različne literature ter marsikaj tudi na terenu, da se je ta karta uspešno prevedla. Jaz mislim, da je to eden večjih zakladov te knjige, ta karta. Zdaj pa čist še kako je pa ta notranji del, tekstualni del. Je, kakor sem že prej povedala, smo v prvovodnih poglavjih uporabili nekaj fotografij, bodi si iz Goranovega delovanja v okviru Zavoda Krasen Kras. Tukaj je na sliki Boštjan Poravšek, ki je zvočne zapise od tega prostora vzel, ker je sigurno en zanimiv rezultat nastal. Peter Turkin, kot sem že rekla, smo pri teh uvodnih poglavjih uporabili slike iz Tržaškega muzeja. To pa je Markezeti na enem od svojih topografskih pohodov. Zanimiv že zavidati, ta gospod. In poglavja pa tečejo, v originalu niti ni bilo nakazano kakor četrto poglavje, ampak ali pa peto, pa šesto. Je bila samo neka vinjetka vmes narejena, mi smo pa zaradi preglednosti vsaj naredili en premor z imenovanjem poglavja. To je pa tudi vse, kar smo posegali. Naj povem ob koncu, ker to je lepa lih ta zadnja platnica, da je ilustracije za te vezne liste naredil tudi dr. Josip Korošec, ker pa se je poleg s tem, kakor sem že omenila, da se ukvarja z arhitekturo, urbanizmom, naselitvenim prostorom skozi svoj svinčnik, da se ukvarja tudi z risanjem flore in faune in da je bila zavezni list, ter tukaj na koncu izbran pa je bilo izbranih par motivov iz tega prostora, kraškega obmorskega prostora. Hvala lepa, to je vse z moje strani za enkrat. Hvala lepa za lepo predstavitev, zdaj bi pa dal kar besedo Miha Mlinarju, on bo pa predstavil Posoška gradišča in Markezeti. Seveda bo tudi predstavil določene stvari, ki jih je imel Markezeti, kljub temu, da je živel skoraj da 120 let prav. A ne? Tako da boš tudi to malo določene stvari povedal. Izvoli. Hvala, lepo pozdravljam tudi v mojem imenu. Ja, prej nismo vedeli, kako naj nadaljujemo s tem popodnevom, poznim oziroma tem večerom. Nismo vedeli, a naj se osredotočimo na gradišča ob Pivki, oziroma ta gradišča, kot je ona povedala, izredno bogata, ko jih imate tu pri vas, med recimo Pivko in Ilirsko Bistrico, potem grebeno. Ampak baje, da tega, to ste že slišali, večinoma od vaše publike. Ne? Pri nas je bolj pozdravljeno tudi dr. Boštjana Lahardara, ki je se ukvarjal veliko oziroma največ v teh časih s to problematiko in je tudi zaslužen za eno izjemno monografijo, ki prikazuje, verjetno jo poznate, ta gradišča predvsem na prostoru Notranske, na tem območju Notranske in je res en izredno bogat doprinos, ki je mogoče po publikaciji, ki jo je pred 40 leti izdelal profesor Mitja Guštin, je to en res izjemna, celostna, najboljša in tudi najbolj moderna predstavitev predstavitev tega prostora v času pozne prazgodovine. Tako smo se na koncu odločili, da predstavimo mogoče ta naš del, si pravi del, s katerim se jaz ukvarjam, delujem kot arheolog v Tolminskem muzeju, spravi, da bi na tem večeru
malo pogledali, kaj se pa na območju Posoča dogajalo v teh, bom rekli, markizetnih časih, se pravi časih železne dobe, kako so pri nas živeli. Oziroma, jaz sem to hotel predstaviti bolj kot, kot nekakšno povezavo med, med Karlom Markizetjem, tem gospodom, ki je glavni avtor oziroma glavni lik današnjega večera, in pa Posočem. Kaj je on naredil v Posoču, kaj je bilo pred 120 leti znanega in kaj je mogoče, kaj so tisti novi podatki, ki jih mogoče Karlo Markizeti ni poznal, pa mogoče tudi, kako je že Dejan prej povedal, kaj so tisti podatki, ki jih je Karlo Markizeti videl, pa jih mi v modernem času dolgo let nismo videli, pa smo zdaj spet videli, da morda je pa Karlo Markizeti pred 120 leti imel prav in ne mi zdaj v tej, tej moderni dobi arheologije. Tako to sem pomenoval kar Karlo Markizeti in Posočje. Bi začel kar z mostom na Soči, kjer se je razvil ta center, ki je, ki je bil praktično posočki prazgodovinski ali pa železnodobni center, vse do osvojitve Rimljanov, pravi lahko rečemo celotno prvo tisočletje pred Kristusom, ki je obdobje železne dobe in vsaj kar se tiče arheologije, arheoloških ostalin, na katere so različni arheologi do danes naleteli na mostu na Soči, lahko verjetno, res veliko verjetnosto rečemo, da tudi danes govorimo o tem, da je most na Soči oziroma ta to najdišče, ki je ležalo na tem okljuku, na tem sotočju med Idrico in Sočo, ki ga verjetno vsi poznate, da se je tam res izoblikoval ne samo tako kot mi razmišljamo, da je to bil en center, ampak da je bil v resnici to en, en center, eno središče, ki je obvladovalo celotnem temu teritoriju. No, na vrhu vidite eno situacijo, kako je izgledal most na Soči, oziroma to so toče dveh rek pred uspostavitvijo zajezitve. Danes je tu malo kar močno predrugačena podoba s tem jezerom, ne, verjetno poznate most na Soči. To je vse preplavilo jezero, oziroma ti dve gladini teh dveh rek sta se ponekje dvignili več kot 30 metrov, ne, tako ta, ta še divina, nekako alpska divina, se je predrugačila v tako bolj mirno, mirno območje s tem jezerom, ne, tako da ta, ta, ta divnost je v bistvu se, se nekako s tem končala. In seveda, da, da ključna zadeva te poselitve mosta na Soči, pa verjetno vidimo res v temu, da je, da je človek na temu sotočju čim bolj v miru lahko bival, ne, prav zaradi teh dveh sotesk, ki jih vidite tukaj, teh globokih sotesk, je praktično bomo videli, da ni potreboval nekih večjih umetnih dodatnih utrditev, kot so, so bila značilna za ostala gradišča, tako pri vas, kot na Krasu, kot v Posočju in pa v Istri. No, zaradi te knjige je, oziroma to, to je ta glavni plot Karla Markizetja, kar se tiče mosta na Soči. Karlo Markizeti ni poznan samo po, po tem imenitnem delu gradišč, ki se tiče tega prostora, ampak je na samem mostu na Soči, oziroma most na Soči sam je prišel v arheološko ven, nekako v evropskem smislu za prosto publikacijo, ne, ki jo vidite tukaj. Spravo gre za publikacijo, ki jo je Markizeti objavil leta 1893, to pomeni 10 let prednje napravil te imenite kašteljerje, je kopal na mostu na Soči, oziroma kopal je na mostu na Soči skoraj, mislim, 14 sezon, če se namotam. In poleg te knjige je, je še par publikacij, sicer manjših, napravil, to je pa res njegovo, njegovo najpomembnejše delo, ki govori o samih raziskavah na območju
grobišča. Pravi, nahajamo se na levem bregu reke Idrice na mostu na Soči. Pred Sotočjem na levi strani je bilo to izjemno arheološko najdišče oziroma grobišče, pokopališče. Za do danes odkritimo okrog 7000 grobovi in ta sama številka 7000 vam da slutnjo o samem tudi o sami velikosti, samem pomenu tudi same naseljine, ki pa je seveda, kot smo že prej povedali, bila locirana na tem medrečju, na tem zaščitenem pomolu med rekama Idrico in Sočo, spravi na drugi strani reke Idrice, tam, kjer vidite na tej fotografiji most na Soči, star most na Soči, spravi železodobni most na Soči, v bistvu, oziroma današnji most na Soči je izkoristil to celotno območje, celoten areal že železnodobnega in pa tudi rimskodobnega mosta na Soči. No, ob Karlo Markezeti se ni izkopalo samo na mostu v Soči, ampak je tu še eno izjemno pomembno najdišče, to je najdišče Kobarit, ki je mogoče tudi malo zapostavljeno, to pa zaradi tega, ker Karlo Markezeti, ste videli, da most na Soči je bil objavljen že takrat pred 130 leti, kar se tiče teh grobiščnih dogodnih velikih izkopavanj. No, Karlo Markezeti pa je kopal tudi tukaj v Kobaridu, to gre za ta prostor, ki ga vidite tukaj. To je prostor okrog današnje mlekarne Planika, ki jo vredno tudi vsi poznate. Tu gor je bil gradič, to je bilo naselje, medtem ko so pokopavali svoje umrle, tu na tem prostoru teh dveh teras na desnem bregu reke Soče. Tako da, na tem prostoru, ki ga vidite tu, mogoče malo bolj označeno, spravo to gre za novi del proizvodne, to je tale hala, ki jo tukaj vidite, mlekarne Kobarit, in s temi rdečimi oziroma temi oranžnimi lisami je približno označeno območje, kjer je izkopalo Karlo Markezeti. No, s tem imamo kar velike probleme, to se je videlo tudi, ker smo imeli izkopavanje tudi pred, recimo, pred dvemi leti, tudi na tem prostoru in smo potem šele, ko smo že kopali, smo videli, da določene grobove, določeni so bili sicer intaktni, določeni se je povidelo, da so bili že prekopani, namreč prvom tem prostoru ni kopal samo doktor Karlo Markezeti, že pred 120 leti, ampak za njim tudi Goriški muzej potem v koncu 70-ih let. Tako da gre za velika izkopavanja, ki so bila tu v Kobaridu napravljena trikrat, rekel sem že strani Karla Markezetija, Goriškega muzeja, pa delno smo pa tudi mi izkopali na tem prostoru. Tako da, kar je bolj zanimivo arheološko gledano je to, da so ta izkopavanja izredno slabo bila publicirana, tako da izkopalnih je bilo tudi tu okrog, na pamet rečem, okrog 1400 grobov, ki jih okrog 1300 grobov oziroma pridatkov, predvsem iz teh grobov, hrani današnji Tržaški muzej v Trstu, ampak kot sem že povedal, ni prišlo žal do publikacije. Mislim, da celo v tej knjigi Markezeti navaja ali v enem drugem delu, da o tem bom samo par besed povedal, ker pripravljam publikacijo o tem grobišču, ampak žal mu to ni uspelo. Seveda, glede na to, da je, smo prej slišali, s čim vse se je... V knjigi Pot opombam. A ja, ne? Ja. S čim vse se je ta gospod ukvarjal, potem je nekaj normalnega, da mu to pač ni uspelo, ker tudi že to, kar je naredil, so res izjemne dela. Tako da, mogoče to tudi... Neki smo se že menili tudi z tržaškimi kolegi, da je tudi en velik zalogaj, ki čaka, mogoče ne samo italijanske kolege, ampak bi lahko en projekt izvedli, pa bi te stvari, ki se nahajajo danes v Tržaškem muzeju, so še neobjavljene, da bi jih mogoče skupaj dodelali. To je pa zdaj, kar je Karlo Markezeti kar je naristal ta gospod Cenčič, ki je bil tudi že omenjen znotraj tega dela, ki ga omenjamo, Karla Markezetija.
je tudi kar nekaj predmetov, ki so bili odkriti na tem grobišču pod Kobaridom. Recimo te dve posode, pa tu par stvari, recimo ta predmet. Se pravi, gre za najdbe, ki so ta je z mosta. Mosta v Soči. To je pa par najdb, recimo ta je z Kobarida, tudi ta Igorko Pec, tudi konjska glavica. Spravo, res lepi predmeti, ki se tičejo teh grobov iz Kobarida. No, tudi mi smo, že lansko leto smo dobili dva groba, nova, moramo reči nova, stari grobovi, 2800-700 let stari grobovi, z res lepimi najdbami, izjemnimi najdbami, kar kaže, da tudi cel tist prostor, ki ste ga videli prej, tudi ni še bil res arheološko do konca pregleden in nas čaka mogoče še tudi kar nekaj terenskega dela, tudi na temu najdišču. Kar se tiče Kobarida, pa mogoče to, samo eno tako opaženje, ki ga je tudi recimo v Markizeti lepo večkrat omenil, da so recimo ta posoda, kot je tako, te vidite, ima tako dolgo nogo, pridemo do posode. To so take tipične oblike, ki se bolj povezujejo s tem venetskim prostorom, s pravim venetskim prostorom, recimo dol območjem Padove, est tega prostora, ki je od nas oddaljen več kot 100 km proti zahodu. Te karakteristike se dobro zaveda tudi Karlo Markizeti, ki je napisal recimo, da te posode, kot so bile v Kobaridu odkrite, kažejo bolj na to prehodnost Kobarida proti tem italskem prostoru, bolj kot na prehodnost Mosta na Soči proti Italiji. Tako da. No, zanimivo najdišče, no, to vidite, Boštjana Lahardarja, s katerim sva prehodila to najdišče, ki ga je prvi objavil oziroma zopet bolj nakratko opisal že omenjeni Karlo Markizeti. Tu vidite celo njegove dnevnike, namreč bili smo v Trstu in smo dobili tudi v pogled, kako so ti dnevniki zgledali. Prvič smo videli res njegove zapise, ki se tiče tega najdišča, ki leži na Šentviški planoti, pri Šentviški gori, dobro, pri Šentviški gori. Markizeti je to najdišče označil kot Monte San Vito, se pravi Šentviška gora. To pa je območje, kjer je bilo odkrito to grobišče. No, mogoče še kot zanimivost lahko povemo, to so pa te najdbe, ki so bile prav tako prvič objavljene ali pa predstavljene na eni razstavi v Tolminskem muzeju, ki smo jo pripravili skupaj s italijanskimi kolegi. Bilo je pa kar nekaj zmede z dvema najdiščema, namreč v bližini Šentviške gore sta dve najdišči, eno je kopal Karlo Markizeti, drugo pa en druga, ne, in je prišlo večkrat tudi v literaturi do te zmede, ki smo jo pa potem razrešili. Spravo zdaj vemo točno, katero je grobišče, ki ga je Markizeti kopal in katere so najdbe, ki so bile takrat odkrite. In pa zanimivo, še približno isto število grobov je bilo na obeh najdiščih odkrito, tako na Dabru kot na temu drugemu je bilo odkritih okrog 20 grobov. Govorimo pa tudi za datume izpred več kot 100 leta. Zbrav tudi to najdišče je bilo raziskano v začetku 20. stoletja. Zdaj, če gremo na samo knjigo o gradiščih, to bi pa potem, tu imate prikaz, kako je ta notranja plitnica zgledala. Leta 1903 je bila izdana, se pravi, zdaj imamo 120 letnico, obeležujemo, takrat smo to izdali kot ob 170-letnici njegovega rojstva. No, zdaj se pa lahko k temu spominjam 120-letnice te knjige. Ta knjiga pa tako smo rekli živa, ne, še vedno. Tako, da. Je bil COVID, je nismo mogli predstaviti, kad je bila na To je bila glavna uvijek. Inače narobe, ker je stvar res še vedno. Če je čakala 100 let, tudi 3 leta, ne. Aktualna, ja, in bo tudi vedno še aktualna.
To ste že videli, to karto, ampak hotel bi samo mogoče poudariti, da vidite preko Jana pokazali, zdaj tega spodnjega dela nimamo predstavljenega, ampak tu gor vidite, da je bolj praznina kot ne. Ne? Namreč Magdeleti je res dal poudarek bolj kraškim gradiščem pa istrskim gradiščem. Malo manjih je gradišč, ki so vezana na naše posoče, ampak vseeno se bomo zdaj malo sprehodili po teh gradiščih, ki jih Magdeleti popisuje znotraj te knjige in bomo mogoče pogledali tudi, če je kaj novega na teh gradiščih. Recimo, Ravelik je eno izmed opisanih nad Bolcom, ali to je ta griček, ki ga vidite tukaj, to je Bolc, dolina Soče, potem dolina Koritnice, ena z leve strani, to je slika iz Sinjaka, če kdo pozna Bolsko kotlino. Tako da tu je bilo železnodobno gradišče, zdaj, kje točno je bilo železnodobno grobišče, v tem primeru, še ne vemo, tudi Markizet ne vedo, pa tudi mi še ne vemo, posamezne najde so bile odkrite tu na Boškem polju, ne vemo pa še, ki je ležalo to grobišče tega pripadajočega gradišča. Kaj je napisal Markizeti, kar se tiče Ravelika, oziroma kako je ta prevod zgleda, pomembno teh starodavnih trgovskih poti se je še povečala zaradi rudnikov železa v bližnjem Bohinju, ki so delovali že od najstarejših časov in zaradi rudnikov svinca na Koroškem, ki so bili, kot kaže, prav tako poznani. Zares bogat grobni material, ki so ga našli v številnih grobovih, nam nudi pomemben dokaz bogatstva tamkajšnjih prebivalcev tistega časa in visoke stopnje kulture, ki je cvetela v teh odmaknjenih dolinah. Že v najsevernejšem delu dežele, tam, kjer se še s hudourniške vode reke Soče združijo z vodami Koritnice, najdemo blizu naselja Bovec, na osamelen kopostnem hribu Ravelnik. Ta se dviga okoli 60 metrov nad okoliško ravnino in na njem še mogoče prepoznati sledi starodavnega gradišča, čeprav je to zelo poškodovano zaradi kasnejših graden. No, tako romantično je res Markizeti in pa potem tudi Rado Cune, prevajalec, opisal to dogajanje ne samo na Boškem, ampak znotraj cele publikacije. Dejstvo pa je, da to, kar je Karlo Markizeti napisal, to dan še drži. Ampak, če imate tam napisano zelo poškodovane zaradi kasnejših gradenj, ne, to je Karlo Markizeti je to pisal leta 1903 ali pa še prekašno leto, potem pa vemo, da je pri nas bila prva svetovna vojna, ne, tako da ta Ravelnik je res bil potem šele močno, močno poškodovan. To so bili tisti glavni položaji, to je bila prva linija med italijansko in pa avstro-ugrsko vojsko. Ne. Tako da na Ravelniku je bilo že takrat močno poškodovano in pa potem še prva svetovna vojna, kar je napravila. Ne. Ampak vseeno, vidite, da se še vedno vidi, ne, naprimer, to je ta Ravelnik, to je že drugi grič naprej, ampak vseeno vidite te terase, ki se lepo vidijo, so še vedno lepo razvidne, predvsem s to lidarsko metodo, kateri je bilo tudi že večkrat danes povedano. Vseeno lepo vidimo predvsem te glavne okope in pa te glavne terase, ki so zamejevale celotno to najdišče nad desnim bregom reke Koritnice, tudi dol pri Koritnice in potem čez približno 500 metrov se druži z reko Sočo. Gradišče v Kobaridu, prej smo omenjali grobišče. Grobišče je ležalo tukaj dol, to je območje današnje tovarne Planika, oziroma mlekarne Planika. Gor nad mlekarno je pa ta osamelec za cerkvico svetega Antona, to je potem nova podoba, oziroma podoba po letu 1638, ko so Italijani na mesto te male cerkvice zgradili to veliko cerkvo in jo potem obdali s tem obzidjem, ki ga vidite, to seveda gre za kostnico med prvo svetovno vojno padlih italijanskih vojakov, okrog 7000 jih počiva na tej znotraj te cerkvice, oziroma znotraj te kostnice. No, tu, prav tu, kjer je bila ta cerkvica svetega Antona, na celotnem tem
ne samo po bočju, to po bočju gre potem še približno 500 metrov proti severu, tako da velik, velik del tega osamerca je zasedalo to prazgodovinsko gradišče. Če pogledamo, kako je Markezeti kako je opisal to najdišče. Če sledimo toku reke Soče, naletimo na drugo veliko obsežnejše gradišče na hribu Svetega Antona, 309 metrov, kjer se na njegovo znožje naslanja današnje naselje Kobarid. To gradišče je bilo še posebej pomembno, saj je obvladovalo tako dolino reke Soče, kot tudi dolino najdiže, ki jo ločuje zelo nizko razvodje pri starim selu. Na tem mestu ne bi govorili o izkopavanjih, ki sem jih opravil na obsežnem grobišču, ki sem ga posrečil odkril ob vznožju Svetega Antona, gradič, in v katerem sem doslej odprl 1970 grobov in pridobil zelo bogat grobni material. No, prej sem govoril o temu. To je ta pomba, kjer piše potem spodi, da bo delo se nanaša, da to že obdeluje, da to bo objavil v samostojnem delu, tako je bilo napisano. Spet en zelo tak lep pristen opis tega najdišča in pa grobišča, na katerega je Markezeti delno skopal tukaj pod vznožjem gradiča. Kaj je od tega novega, kaj so novi podatki, ki jih vemo, kar nekaj novih podatkov, ki se tičejo gradiča. Novi so recimo podatki, za nas novi so tisti podatki, ki kažejo te obrambne strukture, ki jih do tega trenutka nismo s sigurnostjo prepoznavali, ampak gre za zidove, ki so oklepali ta prostor, predvsem proti severu, ko gremo ob cesti, ki vodi proti, tu naprej proti Tolnovcem in gradu, ki ga vredno tudi vsi poznate, kot to pozno antično izjemno višinsko naselje. No, to so pa ti obrambni sistemi, razvejeni obrambni sistemi, ki jih je tudi gradič imel. Kar je pa zanimivo, kar se tiče gradišč v Posočju, je mogoče tudi to, da še zdaj so zelo, zelo redka gradišča pri nas, ki so bila, katerih obrambni sistemi so bili vsaj delno raziskani, tako da lahko z gotovostjo povemo ali pa predvidevamo, da gre za obrambne sisteme, ki so bili kot take uporabi že od pozne prazgodovine, se pravi železne dobe dalje, ne pa, da so ti bili vzpostavljeni še z rimskim časom. Ne. Nekaj podobnega, ne, ta problematika da je tudi pri vas živahna na območju Notranske, ampak ta najdišča, oziroma glede na najdbe, ki so bile odkrite znotraj teh naselji, tudi znotraj gradiča nad Kobaridom, lahko trdimo, da najdišče je obstajalo, še vedno pa nismo 100%, a je to najdišče bilo že v železni dobi, a je to najdišče že v železni dobi oklepal ta obrambni sistem, sprav predvsem zidovi, ki so ta gradišča oklepali. Tako da, to je še eno vprašanje, ki se ga bomo potem še nekaj časa lahko zastavljali, dokler to ne bomo do konca raziskali. Drugi dve najdišči, ki sta bili, tu je Kobarid pred nami, oziroma za nami, to je pa že dolina najdiže, se pravi, to je tist prehod proti Benečižgans, oziroma proti Furlanski nižini, ki je bil ta najožji in hkrati najpomembnejši prehod ali pa pritok proti iz Posoča proti Furlaniji. Kaj piše Markezeti o temu, znotraj te naše publikacije, 5 km zahodno od Kobarida, kjer nadiža svoj tok ostro obrne in usmeri proti jugu, v zelo osko sudesko med skrajnimi obronki Mije in Matajurja, stojita dve gradišči. Prvo, na hribu del pri Grobiču je manjše, to. Drugo pa obsežnejše in bolje ohranjeno na skalnem vrhu, 319 metrov, ki se dviga nasproti in na katerem stoji cerkvica svetega Volarja, oziroma svetega Hilarija in Tacijana. Zdaj, kar je mogoče zanimivo, je to, da Markezeti piše, da je prvo manjše, to je to na deru, za katerega pa še danes ne vemo niti, oziroma
nobenih ni bilo zaenkrat odkritih, tudi nobenih raziskav napravljenih, tako da morda ima Markizeti prav, morda pa teh podatkov mi še nimamo, tako da za DER sploh ne vemo, ali to res bilo gradišče, medtem ko za Sveti Volar, za ta Sveti Tacijan, oziroma Sveti Hilarin Tacijan, pa smo seveda prepričani tudi danes, da gre za pravo prazgodovinsko, ne samo prazgodovinsko, pa tudi izjemno pomembno rimsko najdišče, ki je zagotovo, tako kot je Karel Melkizedek napisal, obvladovalo ta prostor. To pomembnejše, sigurno je to bilo manjše na delu, ampak res pomembno najdišče, to ključno najdišče, ki je obvladovalo ta prehod iz Posočja proti Nadiškim dolinom, oziroma proti Furlaniji, je bilo to gradišče na Svetem Volarju nad Krovičem. To povemo tudi zopet s temi novimi metodami, ki so nam stvar bolj razjasnile, ne, recimo z lidarsko metodo, lepo vidimo, oziroma kako pride ven to obzidje, ki je ščitilo dostop predvsem z te strani, ne, z te strani dostop na naselje in pa s te strani, ne, to je ta zid tukaj, dostop na naselje na Sveti Volar. Ne. Tako da, tako kot je Karlo Markizeti napisal, sicer ne v tem delu, ampak v eni drugi publikaciji, da je zelo dobro branjeno bilo naselje na Svetem Volarju, in se pravi Sveti Hilarju in Tacijanov, in to celo z dvojnim obzidjem, to drži. To, kar je Karlo Markizeti napisal, da gre za dvojno obzidje, je lepo razvidno tudi na samem terenu, predvsem pa s temi liderskimi posnetki, ki jih vidite. So bile pa tudi odkrite razne najdbe, predvsem v zadnjih 20 letih na najdišču, žal brez strokovnih arheoloških skopov, ampak vseeno te najdbe nam pa lepo pričajo o tej dolgotrajni poselitvi tega izjemnega najdišča, spravi, gre za poselitev od konca bronaste dobe pa skozi celotno strešen naše železno domo, skozi rimsko obdobje, pa verjetno celo do 7. 8. stoletja, zdaj ne vemo, so takrat že bili Slovani, ali niso bili, v glavnem, prav do konca tega antičnega obdobja imamo to poselitev na tej izjemni lokaciji. Gremo še na zanimivo lokacijo na Kozlovem robu, kjer smo imeli kar nekaj izkopavanj v zadnjih letih. Kot je napisal, to je današnji grad, ali to so vse linije današnjega gradu nad Tolminom. Če ste v Tolminu, proti severu se pogledate, to je grič Kozlov rob, zato ostalino tega srednjeveškega oziroma zgodnje noveškega današnjega gradu. Kaj je Karlo Markizeti napisal o tej lokaciji? Ob postavljanju gradu Oglejskega patriarha je skoraj posebno izginilo gradišče na vrhu samega hriba nad Tolminom, 480 metrov, na katerem med gostnim drevjem, ki ga prekriva, najdemo kome kakšno redko prazgodovinsko črpinjo. To je res neverjetno, kar je napisal. Ne? In žal teh črpin še nismo videli, ne? Te črpinje bi bilo treba prvo pogledati, če so to res črpinje iz železne dobe. In mogoče bomo dobili odgovor v depoju Tržaškega muzeja, ampak med temi tisočerimi najdbami bo verjetno kar dokaj težko dobiti to drobno škatlico s temi nekaj črpinjami iz Kozlovega gradu. Ampak bolj kot to mi je meni osebno zanimivo to, da smo leta 2020, kot vidite to fotografijo, izkopavali na severnem robu Kozlovega roba, to je prostor, ki gleda proti Kobarigovo, ne, severno. In smo med temi, zopet bom rekel, tisočerimi najdbami, ki se tičejo gradu, se tiče časa 15., 16., 17. stoletja, tega obdobja poznega srednjega veka, zgodnega novega veka, smo to bili zares tako, kot je on napisal, ne nekaj črpinjo, ampak eno črpinjo. Izmed teh res, ne vem, mislim, da je bilo več kot 100 kg prečiščene keramike, sigurno več kot 100 kg, smo dobili eno črpinjo, ki jo zagotovo lahko umestimo v nekem včas
verjetno starejše železne dobe, ampak bila je pa res samo ena. Ne? Tako da smo spet, malo spet, če ne druzga, se spet odprla ta, to vprašanje, a je mogoče, da je gor na Kozlem rogu bilo kdaj prazgodovinsko oziroma železno dobno gradišče, tako kot piše Karlo Markizeti. No, to vprašanje je že kar staro tudi, v bistvu se je potem ponovno prebudilo v, ob koncu 60-ih let, ko je gospod Drago Svolšak, arheolog, ob koncu 60-ih let raziskoval oziroma naletel in potem raziskal to grobišče pod Kozlovim rovom, pravi to je območje današnjega severnega dela mesta Tolmin, kjer je bilo grobišče z okrog 450 grobovi, podobni grobovi, kot so, kot so bili najdeni v Osnovni Soči, še ne znano do takrat najdišče, ki pa seveda zelo zanimivo, da potem glede na to, kar, kar je Karlo Markizeti pisal, potem se da hitro enačiti, se pravi, spodi so imeli grobišče, Karlo Markizeti tega seveda ni, de, ni vedel, da so spodi pokopali, ker ni dobil teh ostankov. In najbolj ostalo bi bilo reči, ja, gor na vrhu, kjer, bo današnji, kjer je današnji srednjeveški grad, Kozlov rob, pa so takrat prebivali. Ne? Ampak seveda, ta zgodba žal ni tako enostavna, ne moramo na osnovi ene, ene črpine, ki smo tudi tukaj dobili, tega reči. Lahko pa, če, če bi pa res te, te Markizetjeve črpinje odkrili, ki je v depoju Tržaškega muzeja, potem bi bila pa ta slika že bolj jasna. Vse je pa mogoče verjetneje, da ta lokacija na Serja bila bliže Tolminu, oziroma nekje med za Tolminom in Tolminom, ne pa toliko stran, govorimo, tu gre za 200 višinskih metrov razlik, kar je pa kar, kar veliko. Ne. Tako da to so, to so novosti, oziroma so nove vprašanja, ki, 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 ki so jih postavila ta, ta, te nove raziskave v Tolminu. Zdaj pa tu še centralno najdišče na Mostu na Soči, o katerem sem, o katerem sem že prej govoril na začetku. To je zdaj ta situacija, nehitro povedano je taka, da tukaj je danes Most na Soči, ko ga vidite na sliki, ta, to območje je bilo poseljeno. Se pravi, tu gre za, za naselbino od konca bronaste dobe preko celotne strešje naše železne dobe, preko zopet celotnega rimskega obdobja, praktično z manjšimi vrzelmi, vse do današnjih dni je ta, ta pomol, dobro naravno zaščiten pomol, živel. Oziroma so bila tu, je bil to bivalni del Mosta na Soči. Na levem bregu reke Idrce, tu, kjer kažem, to je bilo pa to veliko grobišče, ki ga omenja tudi Karlo Markizeti. No, še enkrat, ta, ta res lep pogled na, na samo Sotoče Idrice in Soče. Kaj pravi Karlo Markizeti o tem gradišču? Nasprotno pa gradišče v Sveti Luciji, kot je pisano danes Most na Soči, to je bila naša pomba, 206 metrov, kljub temu, da je bilo naseljeno tako v rimskem dobi, kot v srednjem veku in vse do danes, ni bilo v celoti uničeno in ga je deloma še vedno mogoče prepoznati. Njegov pomen je bil nedvomno primerljiv s Kobariškim, če ni bil celo pomembnejši, saj se tu izliva v Sočo reka Idrica, ob kateri je potekala pomembna cesta, ki je prek prelaza nad Podbrdom peljala v Bohinj. Obsežno grobišče, kjer je bilo doslej skopanih skoraj 6500 grobov, nam dokazuje veliko pomembnost tega gradišča. No, Karlo Markizeti, to, kar je napisal, seveda vse drži. Pomen Mosta na Soči je predvsem v, tem, v tej geografski ledi, ne, se pravi, po eni strani dobro zaščiten, po drugi strani pa so seveda ob rekah potekali tudi, in tudi čez hribe potekali te ključne komunikacije, tako proti mediteranskem prostoru, proti, proti jugu, ki ta cesta je potekala čez Banjsko planoto, ne ob reki Soči kot našna pot, in pa ob reki Soči naprej proti Kobariškem, Boškem na območju Trbiža in pa naprej proti Koroškem in Srednji Evropi. Se pravi. In pa seveda ob reki Idrci, to je pa druga komunikacija, potem naše Žiško planoto je, je tekla ta povezava z rekli, balkanskim prostorom ali pa Panonsko nižino, se je potem spustila proti Cerknem in pa nadaljevala do Ljubljanske kotline in naprej. Prav imamo eno tako naravno križišče, ki je
ki je bil res center skozi obdobje, recimo 1500-ih let. Kot sem napisala pred dvema letoma, Sneža, arheologinja Sneža Teko Hvala in pa geolog Branko Mušič, kaj sta napisala? Zanimivo, te strateške točke, pravi Ravelnik pri Bolcu, ki smo ga prej videli na severu, Der in Sveti Vole pri Robiču na severu zahodu, smo tudi videli, Koritnica na vzhodu, tega nismo videli, Sveta Katarina nad Cukanom na jugu, tudi nismo videli, je pred več kot stoletjem omenil tržaški raziskovalec Karlo Markizeti v svojem delu v Kaštelirih v zaledju severnega Jadrana, ki jih je opisal kot naselja obdana z enim ali več kamnitimi nasipi. Mednje, se pravi, kot te, ki so potrebovali za obrambo, ki so potrebovali za funkcioniranje tudi obrambne nasipe, je uvrstil tudi most na Soči, kjer je poleg obodnega obzidja predvideval še notranji zid, kar naj bi dokazovali grobnih kamenja, ki se vlečejo proti vrhu uspetine. No, to je izredno zanimivo. Karlo Markizeti je ne samo v te knjige, ampak kot vidite tudi v publikaciji iz leta 1883, to je tista publikacija o grobovih, o grobišču, ki ga je izkopalo v Osnovi Soči, omenja neko obzidje, ki je bilo ključno za razvoj samega kraja. In zanimivo predvsem to, da tega obzidja mi nismo videli. Ne? Tega obzidja arheologi od Markizete dalje nismo videli. Po pravici povedano, da pa nismo niti nekateri slutili. Jaz ga nisem slutil, ker sem tudi predvideval, da je, tako kot ste že prej videli, ta naravna lokacija bila dosti dobro naravno zaščitena za tema dvema kanjonoma reki Destin Soče, da most na Soči zares ni tega potreboval. Se pravi, naj ne bi potreboval po našem mnenju nobenega obzidja, niti z vzhodnje, niti sploh pa ne z zahodne strani, kjer pride do tega kanjona oziroma teh dveh kanjonov. Da temu ni bilo tako, so pa dokazala prav ta izkopavanja pred dvemi leti, recimo da pospeti novi podatki, vidite podatki iz leta 2021, kopalo se je maja meseca 2021, pravi dve leti od tega, ko so arheologi zakopali na temu vzhodnemu robu tudi današnje naselbine, to je naselbina, to je ta, ali pa rečemo temu severno, vzhodni rob, to je to, ta prostor, ki ga vidite tukaj, se pravi, to je ena uspetina, tu pod nami reka Idrica in desno od nas reka Soča. Se pravi, smo na tem severo-vzhodnem robu današnjega mosta na Soči, kjer je Karlo Markizeti ne samo predvideval, on je kar napisal, to naselje je bilo gotovo obdano z obravnim zidom, kar se lepo vidi z teh gomil kamenja, ki je še razvidno. No, to gomilo kamenja se je še danes vidim, to je bila zanimiva situacija, predvsem ta, ker še ena stvar je, ko jo treba omeniti, da to gre ravno na tistem področju, gre za stik med moreno, ne? Oziroma gre za končno moreno. Ko tudi geološko gledano je bilo to, je ta material vprašljiv, pa gre za morenski tip, pa gre za rečni sediment. Ne? To je bilo tudi v bistvu geološko gledano vprašanje. Ne? In pa seveda arheološko gledano. No in kot vidite, so arheologi, tudi jaz sem bil zdravost, ne kot del ekipe, ampak kot opazovalec, glede na to, da naš muzej pokriva ta prostor, leta 2021 res dobil ta zid, ki ga vidite tukaj. Zid, ki je potekal, to je lice, to je vzhodne lice tega zidu, ki je potekal od tu po gor do vrha te uspetine. Lahko pa tudi dol, ampak tu je danes nemogoče ga slediti, zato ker se tukaj, kot vidite, hiše. Ne? In bo v bistvu vse celotno to območje brez pozidano. Kaj hočemo povedati s tem? Hočemo povedati, da je neverjetno še ti podatki, ki jih imamo kljub vsem metodam,
ki jih arheologi danes uporabljamo. Vseeno moramo zelo zbrano brati tudi te podatke, ki so jih omenjali prejšnji avtorji, med drugim Carlo Marchisetti, se, kot ste videli, omenja to obzidje, ki ga pa mi potem kar nismo več videli. Ne. Se pravi, to obzidje je potem kar v teh 70-ih, 80-ih letih ali pa tudi 100-ih letih, no, je kar zginilo iz naših glav arheoloških, ali, tako da smo bili praktično, bom rekel, prepričani, ko nikoli ni nad 100-procentnega, ampak smo most na Soči v bistvu do tega trenutka, teh raziskav, videli kot naselje, ki, še enkrat povedano, ki zaradi svoje izjemne lege ni potrebovalo nobenih dodatnih utrditev. Spravo ta podatek od Marchisettija tudi drži. Lahko vidimo, da izredno veliko podatkov znotraj te knjige je res, tako kot smo tudi že prej govorili, aktualnih še danes, ali en ti podatki so določeni, tudi preverjeni z novimi metodami in držijo. Pri nekaj stvarek se je pa seveda tudi Carlo Marchisetti zgrešil, ne, kar je pa tudi logično. Prvič, ker ni imel vseh možnosti, kot jih imamo danes. Po drugi strani je bilo pa tudi je bil pa tudi na boljšem glede tega, da govorimo o začetku 20. stoletja, še enkrat, ko ni bilo še prve svetovne vojne, ne, govorimo o času pred prve svetovne vojno, ki so bila vsa ta gradišča, ki jih tudi Carlo Marchisetti opisuje, tudi posoško gradišča ali pa predvsem posoško gradišča, zelo bolj naravno razvidna, kot so danes, oziroma kot so bila potem po obdobju prve svetovne vojne. S tem se jaz vam zahvaljujem. Hvala lepa in lepi čas naprej. Torej, dovolite, da se zahvalim tako Goranu Živcu, kot tudi Ani Havlini, pa tudi Mihu Mlinarju, da so popestrili ta večer. Da bomo pa čim bolj kratki, bi samo povedal to, da kdo želi danes kupiti knjigo, je po promocijski ceni 40 evrov, se pravi 20% manj kot ponavadi. Je tu na razpolago, kdo jo želi, jo lahko kupi. Obenem pa se bomo kar ne preselili v sejno sobo in bi mogoče tam se kaj pogovorili, če ima kdo kakšno vprašanje in to, da ne bomo tako formalni narazen. Obenem bi se še pa enkrat zahvalil za lep obisk, ker smo res bili malo v dilemi, kako bo glede na čas, kako bo predstavitev uspela, ampak menim, hvala lepa, da ste prišli in da upam, da ste izvedli kaj novega.